Svetniki so namreč ocenili, da direktor kulturnega centra ni bil uspešen na področju pridobivanja sredstev na trgu in na javnih razpisih in da je posledično zavod preveliko breme za občinski proračun. Zato so občinski upravi naložili, da pripravi podatke. Kaj bi bilo, če bi zavod ukinili in kakšno drugo organizacijsko obliko uvedli? Na septembrski seji občinskega sveta bodo torej odločali. Ali se bomo nemara odločili, da bi prenehali z delovanjem zavoda, pa uvedli mogoče kakšno drugo obliko, kot je režijski obrat ali kaj podobnega, pač treba je tudi skozi stroške to pretehtati in potem se bomo lahko odločali. Vsak ima svoje pričakovanja in seveda nikoli ne more zadostiti vsem pričakovanjem. Delamo po svojih zmožnostih in delamo na področjih, ki jih opravimo uspešno, kar dokazujemo tudi s pozitivnim poslovanjem in veliko preditev, ki smo jih pripravili. Svetniki so obravnavali tudi idejno zasnovo ureditve okolice njihovega kulturnega centra, zgrajenega pred 4 leti, ki jo želijo ne le urediti, ampak ji dati vsebino. Občina Semič pa se je tudi prijavila na razpis Slovenija-Hrvaška, se pravi na razpis IPA, in smo poskušali ta prostor zajeti v en projekt zajezitve meteornih voda, se pravi v te ekoremediacije, nekako zapakirati oziroma predstaviti tako, da bi lahko izvedli tudi to ureditev tega prostora za učne namene. Rezultati razpisa pa še niso znani.